Tudi za vas, spoštovani gledalci, gre iz moje strani prav eno posebno povabilo. Obiščite nas v tem čudovitem zasavskem hribovju. V Zasavju imamo res ponuditi marsikaj. Nismo predvsej znani po samem turizmu, ampak boste videli, da turizem ne dela samo kraj, ampak ga delajo ljudje in izredno se bomo potrudili, ne samo mi, ampak verjamem, da vsi Zasavci, da vam damo eno pristno izkušnjo, da vam pokažemo, kaj so naši kraji, kaj so naši običaji in pa kaj je naša kulinarika. V tem čudovitem zasavskem sadovnjaku vam bomo nudili prenočišča kot glamping. V naši restauraciji vam ponudimo eno pristno zasavsko kulinariko in pa tudi tradicionalne slovenske jedi. Ogledate si lahko tudi znamenitosti našega Zasavja, kakor je rudnik. Lahko greste s kolesi in se zapeljete po teh čudovitih hribih. Lepa izhodiščna točka je seveda tudi za pohodništvo, za pohod na Kum iz naše strani. Ne bi več govoril, jaz vam pravim, odločite se, pridite tudi v naše Zasavje in spoznajte nas, našo kulinariko in pa seveda to čudovito naravo.